Tako je odločilo celsko okrožno sodišče, potem ko je Kamenikov zagovornik Tomaž Bromše izjavil, da ni uspel priti v stik s svojim klientom. Bromše je sodnemu senatu dejal, da želi pred začetkom sojenja izvedeti, ali se Kamenik, ki je trenutno v priporu na Hrvaškem, strinja s sojenjem v odsotnosti. Tožilec predlaga vnovično zaslišanje vseh 70 prič. Na sojenju pa naj bi mnenje o tem, ali so sledi najdene na kraju zločina, sledi Kamenikovega športnega copata, podali sodni izvedenci iz Velike Britanije.